Nablanci si želijo prijaznejšega sobivanja z železniško progo. Želja krajanov je, da to uredijo z nadvozom nad železnico. Cilj je, da se v prihodnih letih ta nadvoz tudi uredi. To je del državnih projektov urejanja železniške proge oziroma zmanjšanje prometnih nevarnosti, kritičnih točk na prečkanju ceste in železnice. Tu gre za kritično točko na državni cesti in železnici, zato je to državni projekt, ki je že uvrščen v načrt razvojnih programov.